Lep pozdrav, čas je, da si ogledamo energijsko sporočilo za astrološko znamenje Ribi za mesec november 2015. Ja, drage ribice, v ravnovesju boste v mesecu novembru in prav nič vam ne bo hudega. Gledali boste, da boste čim bolj hodili po srednji poti, da se boste držali vseh pravil iger, kajti vi boste vedeli, da je tako tudi najboljše. In seveda osvobodili se boste vseh ovir. No, ne boste se ravno osvobodili, ampak boste se osvobajali. Kajti končno ste začeli razumeti proces in proces življenja. Končno ste začeli razumevati, da nihče drug ne bo poskrbel za vas, če ne boste vi sami poskrbeli za sebe. In zato ste se odločili, da boste na kar se da miren in umerjen način delovali. In da boste življenje pogledali na tak način, da se boste čim bolj razbremenjevali, osvobojevali. In seveda, da boste začeli aktivirati vse svoje potenciale in vse svoje energije, ki jih imate. Najtežje seveda je pri razbremenjevanju, kajti prav zdaj spoznavate, koliko težkih bremen ste v resnici nosili vsa ta leta s seboj. In seveda vsa ta bremena in to osvobajanje od vas zahteva kar veliko časa in naporov tudi. Ja, bodite iskreni, to prerojevanje, to osvobajanje zahteva napore. Kajti tu je potrebno odpuščanje. Pa opuščanje, pa da hodite po novi življenjski poti. In seveda, ko je bilo treba začeti z odpuščanjem, se je bilo težko sprijazniti, da je potrebno odpuščati najprej samim sebi. Ta proces ste odlično opravili. In zdaj je treba odpustiti tudi drugim. In tu je bilo tudi kar precej dela. Ampak tudi ta proces ste zmogli. In zdaj je prišlo na vrsto opuščanje. In kaj ste morali opustiti? Opustiti ste morali zastarane miselne vzorce. No, tukaj pa je bilo spet kar precej dela. Opuščati in se na novo učiti, na novo predelati oziroma predelati zastarane miselne vzorce in jih zamenjati z novimi. Koliko velikega dela ste opravili. No, ampak predno bomo nadaljevali, vas povabim na spletno stran divinacija.si. Tam najdete vse potrebne informacije in pa tudi kontaktne podatke, kako pridete do mene. O vsem tem, kar sem že povedala in o vsem, kar še bom povedala, pa se lahko tako skupaj pogovorimo. No, kje smo ostali? Pri vaši svobodi in pri vaši življenjski poti in pri vašem duhovnem razumevanju smo ostali. Pa povejte, ali ni čudovit občutek, ko spoznate, kako krasno je, ko se prerojevate, kakšni čudoviti občutki, kakšna čudovita čustva vas prevzemajo, ko ste se razbremenili svojih najtežjih bremen, ko ste prebili vse te ovire, ko ste prebili vse te zidove in vse te izzive ste premagali in ste zdaj dobesedno osvobojeni in greste lahkih kril svobodi naproti, življenju na poti, ko dobivate krila, ko dobivate novo energijo, novo moč. Ali je lahko še kaj lepšega in boljšega v tem svetu in v tem življenju, ko odkrivate svoje darove, ko ste blagoslovljeni s temi svojimi darovi, ko odkrivate svoje življenjsko poslanstvo, ko čutite, da ste začeli odkrivati ravnovesje, ko ste v ravnovesju za svojo življenjsko energijo. Pravzaprav nič lepšega ni od tega, ko spoznavate in odkrivate sami sebe, ko spoznavate in odkrivate svojo moč in ko se učite novih kozmičnih zakonov, ko odkrivate tiste svoje skrite blagoslove. Prav krasno je in prav čudovit je ta občutek, ko ste prerojeni, ko imate uvid v svoje življenje. In zdaj vas povabim, resnično vas povabim, da greste na to novo življenjsko pot, kajti vi ste edinstveni in imate edinstveno življenjsko pot. To je nekaj tako čudovitega. Pojdite po tej poti, uživajte v tej svoji novi poti in bodite čudoviti in imejte to ljubezen v sebi, do samih sebe.
To je najbolj pomembni. Sicer pa vsi, ki želite še nekaj več, ste povabljeni, da si ogledate tudi spletno stran spoznajsebe.si. Veliko novega boste tudi tam spoznali. Drage ribice, želim vam vso srečo in vse dobro.